Predstavitev tehničnega stanja vozila Volkswagen Caddy z letnikom izdelave 2016 ter za 148 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnja leva listnata vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Prav tako zadnja desna listnata vzmet ter blažilnik sta v odličnem mehanskem stanju. Rezervoar za gorivo je popolnoma brez poškodb in v odličnem stanju. Zadnji izpušni lonec ima površinsko rjo, vendar s tem ni nič narobe. Spredaj levo končnik, manšeta, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Prav tako spredaj desno končnik, manšeta, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Spodnji del sprednjega odbijača je odlično ohranjeno, brez poškodb. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Semperit ter z letnico izdelave 2019 in ima še 5 mm profila. Sprednje levo platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Levi prag vozila je popolnoma brez poškodb in je v odličnem stanju. Zadnje levo platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Pneumatika ima še 5 mm profila. Spodnji del sprednjega odbijača ima manjšo poškodbico. Zadnje desno platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Pneumatika ima še 5 mm profila. Desni prag vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Sprednje desno platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Pneumatika ima še 5 mm profila.